Škropivo za krompir. Edino, ki ga boste kadarkoli potrebovali. Kar pogledamo rezultate najprej. Evo, tukaj vidimo nivo krompirja. To je v bistvu ista niva, levo tretirana z produktom BCX900, desno normalno tretiranje, kot so ga prakticirali. Vidimo krepko razliko, dost bolj zeleno, večje rastline, kar pomeni večji koreninski sistemi in posledično bomo kasneje pogledali vse boljše. Tukaj vidimo krompir levo na njivi oziroma območju, kjer so uporabljali biokompleks zadnjih 10 let in v primerjavi recimo na desni strani na drugi farmi, kjer biokompleksa niso uporabljali, krompir so sadili 2 dni prej in je že zaključen, že pobirajo, ampak ni niti približno tako lep kot tale na levi strani, kjer vidimo, da še vedno raste in ni dobenih jamic, bolj uniformne oblike, lepše oblike, kar pomeni boljši izdelek. Tukaj vidimo sliko, ki nam je poslala na Facebook uporabnica, ona je gojila krompir v loncih, ampak vidimo zelo lep krompir, vse lepo uspeva, piše uporabljene rjave morske alge, preverjeno top. Tukaj še ena slika, malo slabše kvalitete, sicer z enega vrta, kjer vidimo, je krompir orm visok in bujen. Tukaj pogledamo poročilo, ki so ga poslali uporabniki in sicer so merili več različnih parametrov. Zdaj pogledamo to, kaj je za prodajo, recimo tisti ta lepši za prodajo, so pridelali 24% več, tam, kjer so uporabljali biokompleks, potem semenski krompir, vidimo tudi prva alineja, oziroma prvi graf, tabela, kjer so uporabljali biokompleks, so pridelali 17%, skoraj 18% več, v tretjem poskusu 31% več in v četrtem poskusu 25% več. Zakaj je biokompleks 900 učinkovit, oziroma tako učinkovit? Ker rastline preventivno zaščiti, preparat vsebuje alginate, to so gelu podobna tekočina, domače povedano, ki se zlepi na liste in naredi tanek zaščitni sloj. Z višjim pH-jem alginatov dela rastlino neužitno za škodljivce in okužbe, rastline pa so zato bolj odporne na bolezni in nematode. V vsakem škropljenju za BCX900 se razvije najmanj 50% več drobnih teh lasastih korenin. Zato boste videli kasneje v receptu, priporočamo takoj, ko pride do prvih 2-3 pravih listov, prvo tretiranje, no, če imajo večji koreninski sistem, krompir že normalno ima majhen koreninski sistem, če ima večjega, normalno boljše črpa hranilne snovi iz zemlje, potrebuje posledično manj gnojenja, večji in kakovostnejši so pridelki, kot smo videli v enem od poročil. Rastline bolje prenašajo stresne situacije, kot so suša ali večji nalivi vode. Normalno, ker imajo večji koreninski sistem, lahko poberajo tudi več vode, kadar dežuje. Če je bolj razvejan koreninski sistem, več te vode zadrži. Če je manjši, gre ta voda skozi oziroma mimo rastlin. Zemljo in rastlino skrbi za oligosaharidi, mikrohranili in drugimi hranili, ki so hrana za koristne mikroorganizme. In to je najpomembnejše. Kako pa to dosežemo? Pa pogledajte na rjavemorskealge.si, ni še konec, bomo še pogledali za integrirano pridelavo. Torej to, kaj sem povedal za do zdaj, recimo je najboljše škropivo za tiste, ki na vrtu sadite krompir. Praktično ne rabite dobenega drugega gnojila, vkolikor uporabljate preparat biokompleks 900 iz rjavih morskih alg, to je slovenski preparat. Torej za integrirano pridelavo krompirja, ker vemo, da rabimo še druga škropiva, lahko uporabljate skupaj z drugimi škropivi. Najprej v škropivnico dodate vodo, na to biokompleks 900, ker zmanjša površinsko napetost vode
in na to dodamo še ostala škropiva. Kadar uporabljate biokompleks 900, lahko škropiva zmanjšate za pol, saj jim sam biokompleks 900 poveča učinek. Kako to doseže, je vse lepo razloženo in napisano na reamorskealge.si, povezavo pa najdete v opisu video posnetka spodaj, če gledate na YouTube, če gledate kje druge, bo nekje zraven tega video posnetka povezava in si vse preberite, lahko nas tudi pokličete, bomo odgovorili na vsa vprašanja.